Podjetje Porsche Slovenija je generalni uvoznik znamk koncerna Volkswagen. Tehnološko naprednih, družbi in okolju prijaznih vozil, ki jih prodaja v dobro razvejani lastni prodajni mreži. Z različnimi projekti in timskimi dogodki spodbujamo sodelovanje in odprto komunikacijo. Posebno pozornost namenjamo zdravju in dobremu počutju naših sodelavcev, ravno tako pa kariernemu razvoju pri nas in na nivoju Volkswagen koncerna. Pri Porsche Slovenija sem začel delo kot študent v letu 1998. Redno pa sem se zaposlil v letu 2004. Sčasoma sem napredoval do vodje prodaje znamke Škoda. Vsak dan je posebej zanimiv, če povem, da delamo s trgovsko mrežo, tovarno Škoda in pa seveda z najnovejšimi produkti avtomobilske industrije. Ena mojih prvih zadržitev ob prihodu na delovno mesto je bila postavitev podatkovnega centra. Danes pa se lahko pohvalimo z najvišjo stopnjo varovanja in zaščite informacijsko-komunikacijske opreme. Moje delovno okolje je zelo raznoliko, mnogokrat tudi takšno, v objemu narave. Na dogodku, ki se odvija tukaj za menoj, navdušujemo naše kupce. In prav skupek vseh teh emocij me pri znamki Audi z neizmerno energijo navdihuje že skoraj 15 let. Sem magistra strojništva in se navdušujem nad novimi tehnologijami. Zato je zaposlitev na znamki Mun zame neponovljiva izkušnja. Na področju e-mobilnosti z novimi celovitimi rešitvami orjemo ledino in ponosna sem, da sem lahko del te vrhunske zgodbe. Ko sem prišel v Slovenijo, so me v podjetje zelo dobro sprejeli. Mi imamo zelo dobre odnose in vrhunsko energijo. Pri nas so poslovni rezultati seveda zelo pomembni, ampak prav tako pomemben, če ne še bolj, je način, kako te rezultate dosežemo. Temu, da so sodelavke in sodelavci ob delu zadovoljni, da se dobro počutijo, namenjamo veliko pozornosti, preprosto si želimo nasmejanih obrazov. Tako pišem nove zgodbe na področju avtomobilizma. Ste pripravljeni, da se z nami zapeljete do vrhunske kariere?